Lepo pozdravljeni. V vse dražjih energentih se marsikje ukvarjajo z vprašanjem, kako privarčevati pri stroških ogrevanja. Prihajajo nove tehnologije, ki so učinkovitejše, imajo daljšo življenjsko dobo in so ekološko naravnane. V nadaljevanju boste spoznali Aleša Babiča, ustanovitelja podjetja Ekosin. V skoraj 15 letih delovanja so razvili sistem ogrevanja z IR paneli in imajo danes lastno proizvodnjo na Hrvaškem. Naša vizija je, da spremimo trende ogrevanja. Želimo postati vodilno podjetje na področju IR ogrevanja na svetu. Kako preživeti z nizkimi dohodki, ko je že pri 17 letih moral skrbeti zase, je bila ključna za odločitev, da se poda na podjetniško pot. A to ni bilo tako preprosto, kot se zdi danes, ko ima njegovo podjetje letno 25% rast prodaje in okoli pol milijonski dobiček. Začetki so bili zelo težki, v smislu, da bo šlo veliko lažje. Rabili smo celo 4 mesece, smo dali prodali prvi panel. Ne. Zgodba je bila ta, da sem mena gospa vprašala, kaj si mislim o IR panelih, ki jih je videla na Botovini. Na enem ekoforumu, ko smo svoj ekoforum, pa sem rekel gospe, da nima pojma, kaj je to. Potem jaz malo raziskal, ne. Pa prvi panel kupim, probam, testiram, potem tudi stvar deluje. Potem sem začel brati tuje forume o tem, pa sem rekel, ok, jaz probam se s tem ukvarjati. Na začetku, potem sem bil zastopnik 3-4 leta, kasneje pa sem rekel, da želim izboljšati stvari, ne, ker proizvajalci, tisti, ki so bili, me niso poslušali. Ne. Imel sem ideje, ampak niso želeli spreminjati stvari, ki se jim ni dala. Ne. Ok, to meni, kabel smo dali tukaj. Ne. To meni, da bodo kabel, da čim bližje mizi. Ta bistvo panel bo prišel znotraj v mizo, ne? Ker na oni strani, da bo grel na spodno stran, tukaj so potem pa trije, to je vredno narejeno. Ok, super, znam, da bo vse ok. Ko zove imamo na koncu koncu zunani, ne? Poličemo najboljše strepenjake in oni nam naredijo to, kar si mi želimo. No. Paneli so v bistvu 16% večji kot ostali paneli na trgu. Ne. To meni, da je nižja temperatura na površini in s tem se tudi podaljša življenjska doba IR panela. Ne. V 10 letih so razvili model franšiznega poslovanja. Imajo zgolj 15 zaposlenih, predvsem v administraciji. Več kot 50 pa je rednih zunanjih izvajalcev. Mi delujemo na ta način, da outsourcamo večine stvari, ne, to meni proizvodnja outsourcamo, čeprav tukaj v Dokorju, v podjetju, smo solastniki podjetja. To pa zaradi tega, ker je veliko bolj smiselno, da najmemo neko okrženiko vlada. To meni, nekdo se ukvarja s proizvodnjo, oni vlade proizvodnjo. Ne. In mi raje ta denar, ki bi ga usmerili v proizvodnjo, raje investiramo v izobraževanje ljudi, v marketing, v franšizni sistem, da se širimo po celem svetu in v razvoj in ideje. Ne. Unutar firme imamo inženjerski tim koji je na prijedlog tvrtke Ekosin napravio sve potrebno za serijsku proizvodnju i to visoko kvalitetnu serijsku proizvodnju takvih grijalica, jer imamo dugotrajno iskustvo u njezinoj proizvodnji. Mi se bavimo proizvodnjom elektrotehničkih proizvoda kao tvrtka Dekor 62 godine od kad firma postoji. A električne grijalice raznih tipova proizvodimo 36 godina. Od razvoja do lastne proizvodnje panelov je ustanovitelja podjetja vodila ideja, kako znižati stroške ogrevanja in ponuditi inovativne izdelke. Branko, ne vse po načrti? Je trenutno gre dobro vse po načrti, tako da bomo, tako ko je nekje predviden čas, uro pa pol po panelu. Na vsakem objektu, kjer predvidevate, da boste ogrevali z IR paneli, morate najprej določiti, koliko panelov bo potrebnih. Ja, seveda.
Najprej v bistvu izmerimo prostore in iz tega potem vnesemo v naš sistem. Ko v naš sistem vnesemo čisto vse stvari, ki so potrebne, to pomeni izolacija, kvadratura prostora, vlažnost prostora in tako naprej, in potem aplikacija nam točno izračuna, kakšno moč je potrebna v prostoru. Mi smo razvili ta CRM sistem, ne, kateri točno vidimo, kaj se dogaja. Ne. Kaj se dogaja pri stranki, kdaj, v bistvu, kdo, kateri svetovalci bi na terenu, kakšno moč je dal v prostor, tudi na koncu lahko to pazimo, recimo, če je dal premajno moč notri v prostor. Ne. Potem imamo tudi kontrolo tudi na koncu do materijev. Torej, zdaj, če sem jaz malce radovedna, seveda ne vem, kateri uporabnik je na Irskem, pogledava, kako se ogreva danes. Recimo po mesecih, po letih, vidimo točno porabo, koliko ima v kilovatih. Za razvoj pametne regulacije so prijeli srebrno nagrado celjskega sejma za inovativnost. Vidite točno porabo po mesecih, po letih, recimo, ne, to je bila lansko leto poraba za teh 80 kvadratov, 1637 kW, ne. Prodali smo vse skupaj do zadnjih, ki je skoraj že 60 tisoč panelov. Po Sloveniji, Hrvaška, Bosna, Irska, Francija, tudi Belgija nekaj in tako naprej. No. Tako da, v bistvu rastemo, lansko leto smo imeli prometa 3 milijone 600, to leto pričakujemo že blizu 5 milijonov, ker smo šli tudi na sejem Frankfurt in so nam res vrata zelo odprla.